παρόν διέτς. Ο τόχ να γαίτ, λέει νόρο. Μόχανα ναι διέτς, ας ως τόπος. Johan je bil tudi moj prijatelj. Skupaj sva pravzaprav začela plezati. In zato bi to oddajo rad posvetil spominu prijatelja. Prijatelja, ki je bil vedno vesel in vedno optimističen, z neverjetno vero v življenje. In taka naj bo tudi ta oddaja. In delal jo bom z njegovim prijateljem, z njegovim zadnjim prijateljem, Tomažem Humarjem. Ja, gore so čudovite. In nas vlečejo. In tudi mene so zbezale iz brloga. In zdaj sem že na Kredarci. Tukaj bom srečal svojega soplezavca. Obeta se huda pustolovščina. Naja, res Triglav ni Himalaja, ampak tole bo zadost nevarn. Zato grem gor z najboljšim. Tomažem Humarjem. Išči Humar Tomaš, evo ga. Ej, Tomaš, živjo. Kva je, kje si? Kle sem šel pod steno pogledat. In? Se kaj razmerja za jutar. A ni dober? Preč je pocukran, bo neko preč je prešiča. Aha. Jo, nek bova že prišla gor, kaj? A prideš sem? Sem malo počak, že lavpa sem. Ne, no, a zdaleč še? Ne, sem čist bliz bajte. Da ti pride malo nasprot, je prav. Ja, zdaj te videl, lega. Hej! Hej! Ja. Hej, živjo. Živjo, živjo. Kva je, ni dobro zahoditi to. Ti bo pričiče tole, a veš. Sem šel prej gor pogledat, pa... Kaj, leti? A so plezovi tudi? Ja, vidiš tam enega pršnjega, ne? Grejo tukaj po grebeno, reč. Ja, tle imaš da po temo stebru najprej gor, pa pol po grebeno, še tiste krfilce pa na vrh. Meni fiksnih zar, še ta prava. Ta prava tuča. Ja, kako pa tam, ko so vmes te flanke, pa tega snega se ne moreš vrvati? Boš ti v zadnji hodil, jem bom nadprej plezal. Te mi to vse pokazal. Ledne vejake, pol led zašravaš in pol led drži do dolne palice. Tukaj not daš uponko, skozi uponko štrk, jaz sem na en stran prevezan, on na drug stran prevezan, noben ne more dol pasti. To je pa za človeka dolj skušati. Tukaj skozi špago napelaš, parata tak trenje. Evo ga. Da se pol po špagi lahko dolj spuščaš, treba hitar iti v dolino. To je tako narejen, da se takole se zvoške potegneš, pa ga daš not v špranico, pa se pa razšir. In se, kaj se razšir, ne more veni špranice iti. Načerno. Ovo tukaj daš, načerno, no, dobro, idealno. Tukaj ono daš špago, on je zgori, jaz sem spodi, jaz ga verujem, ko on dol pade, piu, ga ujamem, pa na tem obvisimo. Na tem obvisimo, ne. Jaz to vse vem, ker sem včasih že malo plezal. Zato grem tudi on z njim na izlet, zato ni drugega izzivalca. Ker se želim z njim na izlet in zato, ker on tak as. Upaj, da imaš bivak opremo samo. Mam, vse sem treniral. No, pa je povedal. Vse sem treniral za bivak, sem treniral za ledno plezanje, vse sem treniral. Ja, treniral sem, ja, ampak na svoj način. Zato sem si najprej izbral kar zamrzovalno skladišče. To je edin prostor, kjer dobimo prave himalajske temperature. In to sem jaz del pri minus 35 stopinjah, da bo kar ta prava. No, ampak približno po eni uri sem zgubil nek občutek za ravnotežje. In ko sem se šel ogret na led, na prav vodni led, se mi je zdel, da vse vidim malo po stran.
No, ko je pa ta bolezenski občutek minil, sem videl, da bo treba hokejsko ledišče zamenjati za kaj bolj strmega. No, za trening, za ledno plezanje se mi je na koncu zdel najbolj primeren kar lesen štor. Takole, Tomaža bom pa tako ali tako premagal. Potem se bomo mogli na koncu zmeniti še za ene sorte tekmo. Čeprav, mislim, v alpinizmu na splošno se ne tekmuje. Pa pokazala, ko se pleza v ledu, je prav. Športno plezanje pa. Ne, športno plezanje, ledno plezanje. Ledno plezanje. Ledno plezanje, ja. Pa na čas. Na čas ali pa na metre, kakor boš rekel? Kakor bom rekel, ja. Kako imaš doba fore? 5 metrov. 5 metrov na koliko metrov? Tako mi je pa zaštrudila, je v redu. Ti, koliko si bil pa oblečen ti v goru Himalaje? Premal. Koliko je to? Skos enak, ne? Koliko plasti? 3 plasti plus gora teks. Samo? Čakaj, kova vreme, o vreme stržo. Turo pa prilagaja, kdo bo vreme pa razmere. Daj ga. To je moj. Prijatelj, majčkan, majčkan pa lahek. Evo ga, vse mi bo povedal. Sam, da ne tipkam not. Cep, 1900, vreme bo. Ja, v redu. Bo. V redu bo, ja. Komod greva gor. Rana ura slovenskih fantov grob. Še kakšen na rane jutranje ure? Alpinizem se je začel razvijati na najvišjem vrhu Evrope, Mont Blanu. Po prvih uspešnih podvigih začenjajo visoke Alpe zanimati vedno večje število učenjakov in že leta 1800 je Franz Altgraf von Salm svojo ekspedicijo osvojil najvišji vrh visokih tur, Grossglockner. Odprave na najvišje vrhove sveta pa so začeli organizirati v prvi polovici 19. stoletja in to predvsem na Himalajo. Za velike uspehe, ki so jih dosegle himalajske odprave v povojnih letih, gre v veliki meri zahvala dobro izurjenim in vzdržljivim nosačem iz plemena Šerpa. Prvi vrh nad 8000 metrov so leta 1950 osvojili Francozi, ki so se povzpeli na Annapurno 1. Angleži so svoje ekspedicije specializirali na najvišji vrh sveta, Mont Everest. Z velikimi žrtvami so se strehi sveta približali že leta 1921, 22, 24, 33 in 36. Mnogo se jih je na ledenih brezpotih Himalaje ponesrečilo. Vrhu pa sta se leta 1924 najbolj približala Irwin in Malroy, ki sta dosegla višino okoli 8600 metrov. Ker pa je nastopil monsun, so člani odprave za njima izgubili vsako sled. In znanosti še do danes ni uspelo odkriti, ali sta morda tudi dosegla vrh. Zato je britanska odprava pod vodstvom polkovnika Hunta tista, ki je prva uradno stala na strehi sveta, in sicer 29. aprila 1953. Končno sem se tudi jaz podal v zimski Triglav. Zdel se mi je, da je tako, kot se je počutil Tomaš v Himalaji. Jaz sem pač toliko slabši od njega, da je Triglav zame že Himalaja. Želel sem si, da bi skupaj z njim osvojil kak vrh. V primeru, da nam vas načrt uspe, bo tudi nova stopnica v alpinizmu. Polet bi po tej potki švigenla kaj veverci. Danes je pa narava zahtevala svoj čas. Za vsak meter, ki sva ga naredila, sva se morala kar pošten potruditi. Jaz še sploh. Trajali je dvakrat dalje ponavad. Zame bo tole se mi zdi bolj da vlagiri, ko pa prijetna nedeljska pustolovšna. Čak, moja te pa štanta. Že od prvega vzpona v južni steni Davlagirija je bilo jasno, da v srednji del stene lahko prepleza le izredno pripravljen solist ali pa enako hitra naveza dveh. Vsak drug način bi namreč zahteval predolgo zadrževanje v območju ledenih podorov in padajočih skal. In ta, eden največjih alpinističnih podvigov stoletja, je uspel prav Slovencu, 30-letnemu Tomažu Humarju. Poleg številnih čestitk in nagrad je revija Climbing uvrstila med najboljše plezalce tega stoletja. Alpinistični svet je bil preko interneta dobro informiran o slehernem Tomaževem koraku. Gorski reševalec in alpinistični inštruktor iz Kamnika je svojo športno pot začenjal na rokometnih igriščih in atletskih stezah. Pred 12 leti pa se je odzval klic v gora. Od takrat je opravil preko 1200 vzponov, od tega je bilo preko 50 prvenstvenih, nemalokrat se je srečal tudi s smrtjo. Vendar pravi, se je ne boji, se je le del življenja. Od
Časem je zazdel, da si Tomaš izbira najtežje dele za vzpon. No, pri alpinizmu je pač čar predvsem v težavnosti osvajanja. To nama kroji predvsem vreme, ki je začel pihati z 90 km na uro. Temperatura se je pa spustila na čista pravo Himalajsko, na takrat sem videl, kako slabo sem pripravljen za kakšno Himalajo. Še dobro, da tukaj ni višine, pa redkega zraka. Tu pa zlata, ne zlata naviza, zlata rezerva. Tomaš se je v Himalaji aklimatiziral 10 dni. Tabor je imel na 5000 metrih nadmorske višine in ko gledam te posnetke, se mi zdi, da bi se lahko kar naprej sončil. Vsak vzpon zgleda na začetku mala malca. Čeprav sem imel tudi jaz vsaj malo možnosti, da ga na tekmi premagam. Medtem, ko se mora za Himalajo ukvarjati z načrtovanjem poti, zbiranjem opreme, načrtom sestopa, mi pa tudi drugih stvari, sem jaz predvsem začel šparati energijo. Navpična stena je zahtevala preudarnost in potuhnjenost in ekonomski razpored moči. Vremenske razmere so se kar naprej slabšale. Vidljivost se je čist zmanjšala. Pršič je pa tako lezel v oči, nos in v usta, da se ni dal normalno dihati. Tako mi sem čakal, da preplezam še tale raztežaj. Pol bi moral biti vse lažje. Varujem! Triglav pa tudi ne more biti kaj drugega, kaj mala malca zame. Daj tako, kaminsko plezaj! Kaminsko, ja. Se tam za špono, pejmo. Da malo više imaš travo zabil, travo. Pazi! Dobar je! Tako. A nisi ti gor straniral? Kje greš, trgaj pa še pak pravijo. Jaz ne gremo kamer, jaz naprej. A vidiš, kako je tle gorka vleče. Kako je bilo to težko? Ja, vidiš, to je pa to, ne. Tak lepo parka, ne. Nikoli ne možeš prav oceniti, ne. Poletje to je, ne, 3-4, ne. A zdaj jaz pa videl, ne. Na meji v Bupa. Je pri meni bilo sem na drug stran. A, na drug stran? Ja, pa vsem boli to, je prvo dol. Kje boli? Meča. A meča? Skaj pa noge? A not, tudi put tlak. A boli? Ne. Tole, daj takole. Dovolj. Je pa začni malo z rokami migat. Pa malo po čevlih. Ava. Bo kuj loži? Ne zve, ja, mat. Ja boš pokoš trudili jedla. Prva, če ne bo noč vjela. Zdaj nekje dol. Leč dol. Kamo? Še tle gor čez. Pa po drug sta dol. Kako se pa to naštelo, aleluja. Ne, to vse, kukor pade, daj še mikrofonček ne daj. Čekaj, ti kako tam pa še tihaš, mi smo kaj konj. Velne škargi vlečeš, veš. Dobro, bi že tako zgleda, kako si tle slamcu usta taknil, pa prekrimo. Pa probo na to. Slamcu, ja. A pa probo na to. To samo mi bolje zanima. No. A on nikje, ko bila malo laži. Baaah! A ti zebe? Ja. No, kjer če vidiš, da te zebeš v redu? Kje imaš to gurt, ne? Čakaj, ne vem. Kjer, a tu smo dol, pa? Ne, ne vem, kam sto dol, čakaj. Jaz sem zmatran. On ni.
Mihalajci. Mi je, tudi se še vedno dobro začelo, veš. Dobro več. Sem še dobro. Greva, greva. Meni je tale zimski pristop na Triglav dal oreng po kepi. Če bi bilo takole v Himalaji, ne bi naredil niti 100 metrov. No, pred Tomažem je bila cela južna stena do Lagirja. Od baze do vrha je bilo več kot 4000 metrov višinske razlike. Za začetek moraš počakati na zares lepe vremenske pogoje. Verjemite, ni ga hujšega, ka pršič, ka se ti zaganja v obraz, da ne moreš dihati, pa še na taki nadmorski višini. No, tega jaz ne vem. Res, čista prava adrenalin. Si pa lep, kot prvi maj. No, super. Zdaj bo tale breg gor, pa šilje kakoj gor v Himalaj, no? Jaz sem noj. Jaz sem ubogi, bogi, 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 bogi stvar, jaz sem noj. Tomaš se mi je s tem treningom prvoščil. To je bila dobra šala. Ni točno povedal, kako zgleda, jaz sem pa tudi malo pozabil vprašati. Itak me je pa gnal, da bi vse poskusil. Se veste, naivnež gre najprej na led, potem se šele kaj nauči. Ker sem zajemil zrak, kot ga je tale humor na 8000, sem videl, kako to zgleda. Posesaš 10-krat manj zraka, kot ponavad, pa še ful se matraš. Oči se ti solzijo, na hrbtnik je zmer teži, noge zmer bolj bolijo. Kaj v sebi dal zdaj za to počajček? Predvsem bi prav, da bi bil Triglav za mano. Si to probal kdaj? Jaz sem probal na škrgetika kar direkt, brez lamc. Sam na te višji. Daj, pa sam 20 metra sem naredil, pa ne kažem si. Kaj poran? Jaz bi rad šal domov. A daj, štrik potegam. Če dobro, da sem malo treniral tudi po snegu. Ja? Kaj bi bilo že huj. Treniral sem jaz v veliko boljših razmerah. Skos sem videl vrh pred sabo, nahrbtnik je bil skor prazen, ni bilo ravno na vpičnih sten, pa še doma na toplem sem bil lahko v eni minuti. Ni ga boljšega občutka, kot osvojen vrh kupa snega. Bolj, ko sva se bližala vrhu, bolj je bilo težko. Mislil sem, da mi bo srce razneslo od napora. Cel dan sva plezala, pa sva prišla že kar precej daleč. Vsak čas bi morala po mojem videti Aljažo v stolp. Ma že, če bi ga videl, bi lahko rekel, da sem osvojil Triglav. Roko
Skakaj čim na razne noge, pa tudi tako, kot čerli čepljen, pa se gor bo čas spravili. Čest top, čest. Ej, vrh gor. Ja, dol. I čist v megli. Ja, dol, ne? Pa še prepozna sva. Še prepozna sva. Neva, čim prej, samo naravno, čim prej do tle, če si to flanko tamle. Okay. Ja. Narava kroji dosežke v alpinizmu, to mi je postalo jasen, ko se obrnila. Največje alpiniste od ostalih ločejo odločitve. Tiste življenjske odločitve, ko spoznaš, kdaj je čas. Čas za uspeh in kdaj je čas za poraz. Ampak poraz je tu zmaga. Zmaga nad mračno željo popolnosti, ki te lahko stane življenje. Ko sva se stopila, mi je bilo kar težko pri srcu. Malo nam je zmanjkalo do popolnega uspeha, ampak cilj sva v bistvu vse in dosegla. Triglav ni bil dovolj Giri ali pa K2 ali pa Napurna ali pa Nupce. Bil je pa v takih razmerah, nevarn, zame že. Hotla sva še po dnev priti do Kredarce, zato sva se morala precej podvizati. Dan je kratek po zim, vreme ti jo lahko v vsakem koraku zagode. Pred nama je bila pa še tekma v lednem plezanju. In to sem hotel zmagati. Zdaj noču, ja, me. Pošilj, ko se prav piva. Tomaš je zaradi varnosti izbral drugo pot. Jaz sem slepo verjel svojemu vodiču in stopil po njegovih stopinjah. Vse, kar sem si pa želel, je bil top čajček, debela odeja, pa miren spanc. In ko sem gledal Tomaža v hrbet, sem mislil, da bom vse to kar hmalj dobil. Pa bo. Pa pisal, kaj ta bajca se mogla zastavni biti. Bajca tukaj se ni tako dajati. Ha. No, se stop se je pa vleku in vleku in noc se je že orang spustila in sva bila postavljena pred dejstvo. Kje so ta zvezda? A vidiš ten gor? Ne bo sprot pokazal. Evo. Nekaj časa nič. Skale spodi tako. Zdaj, ko ne neče ne videl. Ej, Tomaš, pa to že zdavni morala biti pri bajki. Veš, kva je, folila sva. A greva nazaj? Ne. Bivakirat bo treba. Nimava druge. Kaj bo naš? Zdaj, celo noc zuni vene že itak zebe, komačka. Kako bo? Ne, pet in začni ko, opa divak. Tukaj, kar noc. Čigrej. Kar tukaj? Ja. Oh, shit. Še dobro, da je mehek sneg. Ja. No, ni kopat. Napaj se ti, man. Gdje se ti, man? Zato pol noči, že mi je predmo skopala. Hehe.
prijatelji. A upad se na ružaku sedeš, ali kaj? Nemamo, sve ti se raz. Tako će mi. Mislim, mogu mi je spalno. Spalno reću, mogu mi je samo. Danas nam spalja. Kupaj za maške biva, kao za sabo. Bogu mater, nekoliko nisam štel. Pusa se to, gdje se mora najprej spravit. Nekaj se mora dati po trik, štrik, daj. Ups, kjer ga boš? Pa, vse je živo. Me izbiro. Ti už me jem povedal zgodbice. Tisoč in ena noč. No. Jaz znam pa tebi. Tisoč in en cvet. No, boš videl, da tisoč in ena uro do zjutraj, koliko je to. Tisoč in ena uro. Ja. V gorbu Himalaji pa voda zavreje prej, ne? Ja, malo prej, ja. Samo je pa tudi zato pol stvari srovih, ne? Krompir, makaroni podobne. Podobne dobro. Ne moraš do konca skuhati, pa? Ne moraš do konca skuhati, oziroma ni dokonca dobro kuha, ne? Ja. Pa koliko stopinje je zavreje tam? Na 7000, recimo. Kaj, 60, 70? Nekaj tazga, ja. Kjer ti je bil tako najbolj uspon tam, kaj ti je najbolj spomin ustal? Ja, težko bi rekel, je. Vsak za svoje. Kolikrat si bil v Himalaji? Šestkrat. Šestkrat že? Šestkrat v Himalaji, oziroma na sedmih odpravah, ja. Enkrat si bil v mestu to Amerik, no. Aha. Po vsakeč sem krajš, ne. Kako vsakeč krajš? Ja, tako, ne. Večkrat sem pomrznal, tako kot zdaj je bil Akerjeva, to ni nik najbolj zdrav. Najprej ti grejo nohti dol, potem jih ne čutiš, potem ti švicajo skozi, še takrat, ki je toplo. In ponovati vedno vas pomrznem, da vam pridem. Ne. A pa to ne čutiš, da si mrzl, da bi si kaj ugrel ali pa... Kaj, ali si preveč tormas, pa predolg časa gor ne veš? Kaj enkrat začneš tišet, včasih ne možeš tudi jeti do bajta, ne. Saj gor v Himalajih je bolj malo, ne. Tako je tudi tukaj zdaj. Vse je dobro, ampak ni jih najboljš, ne. Koliko časa pa koplješ tako lukno? Ma snežno, da če sem same koplil, me ne pol ure do ena ura, ne. Če je pa leta, ne, pa to 3-4 ure, ne, in skopeš, ko me je ena dobra polica tam, metr krat pol metra. In pa lepo veselo čičaš in kakaš celo noč, ne. To pa ni prijeten. Koliko časa si bil ti tako nad 5000 metrov? Nad 5000 metrov? Oh, mate, čas bi pa najdel. No, na zadnji odpravi sem nad 5000 metrov, enih 8 dni. 8 dni? Ja, 8-9 dni, ja. Ma ne, kje da je ne 6, pa pol še gre, ne. Kako? Pravi, imaš krika med, so sami eritrociti še. Sami eritrociti, ja. Po šlafi teče sam še vagonški kisika in se sploh ne premika, ne. In to je največji štos pri celi zadevi, ne. Bolj, ko se je akumitiziran, imaš še vrednost, da dobiš pljučen endema, ne. Se pravi, da se utopiš. V bistvu z lastno vodo. Ali pa možganskega, ne. Ampak po drugi strani, ne, pa lahko tako prej pomrzneš, ne, ker imaš to gosto kri, ne. Treba najdeti nekaj vmes, ne. Glih prav, ne prered, pa ne pregost. Jo, pa zdaj tega ne moreš kontrolirati, ali? Ne. Ne, Himalaja je užitek, ne, sam. Zdaj ne, ne, ali? Dostkrat sem se spravil tako in v noci sem se komi ven zvlekel, ja, tako da... Za užitek je bilo tudi še lepo, ko smo da prišli, ne. Se pravi, matranje zato, da je fajn pol, ki imem. Točno to, ja. Ponovno se tako, ne. Spomnimo se zita, ne, oziroma najtežji stvar, kjer bi se dal zdesk. Ker smo pa not, pa iščemo čim lažje stvar, ki se bomo ven spravili, ne. To mi je, v bistvu največje tveganje so plazovi pa to, ne. Pa tudi dolg časa biti na hribu ni dober, ne. Ja, da je v bistvu, da si sam, ali sta dva, ne. Če si sam, se ve, ne. Če nariš eno napako, je to konc, ne. Ne, če sta dva, če ni prevelika poškodba, kar koli, ne, se že zgodi, obstaja teorečno šansa, da te bo en dal spravil, ne. Čeprav tam gor na 7000 metrih obstaja minimalna, oziroma skoraj ni variant, da te bodo dal spravil. Ker tam komi sam zase poskrbiš, oziroma komi dihaš. Ki je mojega prijatelja Johana veter odpihnil na samo vrhu, ne. In potem sem se tri dni spravljal brez pijače hrane in prijatelja in ti si bil totalno odklop. Odpuh,
knjige je, tle je noro. Če greš v Himalajo, pravzaprav računaš ne s tem, da, da se ti lahko izgodi, ne? A ne? Ali misliš? Ne, ne, s tem moraš računati naprej, ne? Tudi z Johanem, ki so še noter, najbolj točen jasen, kam greva, ne? In v bistvu, na smer se konča na 7000, 500 metrov praktično, oziroma skoraj 8000, ne? 7142. In cilja smer se bila ne navezana, ne? In ne vem, Johan je bil, bom rekel, macar je bil, kar se plezanja tiče, ne? In še danes ne vem, zakaj on ni prišel dol, ne? Ljubce, daj ena! Johana ne več, pa zastopaš! Zakaj je bilo meni dan, da sem prišel dol, ne? To so hude stvari. Ena sama hruža, dve stopinje, pa postoja, ena njegova stopinja in gotovo. Kaj enkrat začne, se zastrupiš do konca in ostaneš v hribih. Jaz pravim, najlepše je na prijatelj spominjati, ki jih zgubil na ta način, da ne deljuješ, kjer so oni svojo pot končali. Kadar prijedem, zdaj nas lahko, da prijedem sam na en vrh, ne. Kaj ti tako, kot se ne rečem, pomisliš na vse tist, kar doživijo v teh hribih, pridejo prijatelji, ne vem. Tako je, kadar bi bil takrat z njimi. V končni fazi, veš, doma ne prostiš samo nekih grenskih spominov, ampak predvsem otroke, pa sirote, če hočeš, ne. In zame osebno bom rekel, je družina še dodatna motivacija, da se prevlečem nazaj dam, ne. Koliko pa na bivaku spiš sploh? Na bivaku? Navadno da boš, da čim manj spiš, ne. Pa večkrat malo potočeš po čevlih, ne. Jaz imam s temi prsti probleme. Kako pa še imaš prst tudi? A jaz? Ja. Še vse, sam so malo popravljena, ne. A veš, lepota ni na ključe, turbina ni to stroje. Ti koliko časa pa misliš še plezati, tako? Himalaji pa to. Na po mojem, da še kar en cajt, ne. Ali ti ni minil zdaj še? Hajmo videli, kaj bo, gdje bo sprot pokazal, veš. Ko zid poklical, bom spet kam šel. Čim sem na tople prišel, sem začel zmišljati, da ne eno fajn spet gore. Sej luštan, sej ni bilo tako hudo. In to je zmeram ista pesema, ne? No, na zemlji pa še stati še. Spit v njih. Ja. A zdaj dosti tako mrazil, da bi mi še pozebil, jaz manj zaspal. Mucek, danes ni spanja, razumeš, ej? Če ne, je to tvoja zadnja noče. Kje smo največ brez doživu? Ne vem, kaj jaz pod minus 35 načutil več. Ni ga hužja, kaj dam prijeti brez prijatelja. In tudi zaradi tega sem še vedela gledi sam. To je cirkus, to je kapelce. Pr kapelce, ja. To je bajta pa čist bliz. Ja. To sem ti napel. Saj enkrat videl, kaj te prav bil. To sem videl. Nisem jaz Himalajec. Kva sem se oddal, tole te bo koštal. In čajček. Eličijo tu bajt. Pa greva hitro not na čaj. Čak, gruzak. Ne, me briga me, gruzak. Ukrepčilo na kredarci je pasalo. Res pasalo. Pred nami je bil pohod v dolino. In ker nisem hotel upast na še kakšno Tomažovo finto, pa tudi zelo sem si že želel doline, zato sem rajš poklical helikopter. Vsak alpinist hoče pač z osvojene gore čim prej v varne kraje. In ko je Tomaž zapuščal do Lagiri na 5600 metrih nadmorske višine, je vedel, da je dosegel zgodovinsko zmago. Premagal je zloglasno južno steno do Lagirija, steno, ki jo je Mesnar proglasil za osvojljivo šele v tretjem tisočletju. Tomaž je pa vse njegove napovedi prehitil.
Takoj, ko smo pristali, sva se s Tomažem odpravila na tekmo. Idealen slab sva našla v moj strani. Na poti sem razmišljal, kako bi ga premagal. On mi je, hvala Bogu, obljubil nekaj metrov prednosti. Zato, dragi gledalci, veste, za koga morate glasovati. Tomaž mi bo moral preplezati cel slab, jaz pa sam pol. No, kdo mislite, da ima več šans? A tukaj gor, da bi se splazil? Ja, tukaj gor bo šla. Ja, premehek let pa ne bo tole zaplezati. Zato so vse odkrušili te sveče pa to. Po malo ne bo, je mali sneg pada, ma živamo od nikar je. Se še mogo malo sneg preizkucati, ne. Par gobcah malo nekaj se noške na glava podrl, ne. A tamle gor? Ja, tam gor, ja. Grejo pa do smrekce. Gor do zune smreke. Jaz bom startil tamle a, gor. Tam gor. Ti bo tukaj spodi. Tu boš prednosti približan, jaz bom tukaj spodi, ja. Pa da mi noške bo reč na glava podrl, razumeš? A to ne vela? A podirati? Ja. Je vela, ne, ni pa fair, ne. A mi biš pustil, da zmagam? Ja, apsolutno ne. Se zelo še ne pa vstavljamo. Upremo ven. Čelado, če ti unke je pred tabo kakšno ledeno svečo spusti na glavo. Pol visiš sam, kole v eni roki imaš en tale, v drugi roki druzga, spodaj na nogah imaš tole. In pol visiš na teh dveh zobkih, to je spodi. Deleza, ja, to se spremi zelo. Deles, ja, in potem plezaš gor po ledu. Če se ti kaj odkruš, padeš dol. Seveda, če nisi od zgore vrvan, kar pa ja. Jaz bom. Tako. Oprema je pripravljena, ekipa bo poskrbela za varnost, sledi sam še kratka koncentracija, pa pa huda tekma, huda! Tale slap je visok približno 20 metrov. Tomaž je moral počakati, da sem jaz svojo prednost neprej preplezal. Tukaj zmej že krfino na vir. Oba sva bila varvana, kar seb štejem v plus. Tomaža bi pa moral to vsaj malo ovirati, ker ni navajen špage. Se ponavad tolče kar solo. No, in ko sem končno prišel na svoje mesto, Tomaž ni imel šans za zmago. Čakaj, malo, se moram še malo spočiti za tekmo. A ti si pripravljen? A jaz sem, ja. Ok. 3, 4, zdaj! Jaz sem začel zelo divje. Mene je pravzaprav manjkal sam še par metrov do smrehce, pa ta strmejši del sem pravzaprav tudi že preplezil. Tomaž je napenil vse moči, da bi me ujel. Podrsaval mi je na vsakem koraku, medtem ko Tomaž kar skako iz metra v meter. Ampak on ima še daleč. Jaz pa mal. Mora več korakov, večkrat mora zabiti cepin, ampak pozabil sem pa tudi jaz nekaj, ker naenkrat se je cepin začel odbijati od ledu. Noge so me začele boleti in kamer več ni šlo. Vzgori mi tudi niso kaj dosti pomagali. Tomaž je bil pa zmer bliže, lega kako divja. Sam še par metrov za sabo sem ga imel. Na pol mi je pa začel razbijati po ušesih. Je tako je toliko, da štrk ga pa tudi niči sem šmotil. Sem pa spoznal, da pro takmo šampionu nimam nobenih možnosti. Konc koncev je povsejeno von tist, ki je osvojil toliko 8000, pa ima doma zlat cepin. To ne vola! Dejmo! Sicer pa sumam tudi svojo ekipo, da so mu kaj pomagali. Predvsem z motivacijo. Najbrž so ga podkupili s kakšnim štrudlom, zato se mu pa tako mudi. Ne vem, zakaj bi drugač skakal kaj Tarzan po tem ledu. Dajmo. Bank! Zgubu! Zmagu! Kdaj drugiš več sreče, ne? Ja, veš kaj? Ej, cepin sem komi še držal. Jaz, ko sem na svojo startno pozicijo prišel, sem bil že čist zmatran. Nisem mogel niti vžgati s cepinom. Tudi darte ne bi mogel s cepinom. Pa zdaj sem ti dal tam gor vmes, malo da počiješ, aj. Ne, sej nič ne rečem, sej je bil fair play, sej je bilo vse v redu. Sam jaz sem preslep. A to te pa nikoli ni mihal, da bi šel na te tekme, te ledne. Ne. Alpinizem ni tekovanje. Alpinizem ni tekovanje. So dejanja, pa neč drugega. Tako, breš trikar od svega. Čakaj, bolj, ko sej ne važen, gledaj, to je tudi tekovanje, če greš eno stvar ta prvo narediti, a ni? Pa se tvoj fajn zdi, ki ste prvo. To ni tekovanje. Ko je to? Raziskovanje? Ja. Ne koristnega sveta. Koristnega sveta. Koristnega sveta.
Že ti mene sprašval? Čak, kde ma prim dole? Na mesec zgubo. Koliko jaz ponavad sprašujem, boš ti mene, pa je. To imamo narejen. Pa me još bo vprašal? A jaz tebe? Ja. Ti moraš mene sprašovat. Jaz sem tebe zdaj gnjavo dva dni, zdaj pa ti mene malo gnjavo. Zdaj še videl, koliko je težko si izmišljavati, pa vprašal. Kaj? Pa me još bo vprašal. A jaz tebe sprašujem? Ja, mislim, kaj te bom vprašal, čakaj. Ko je to najljubši šport? Padalstvo. Padalstvo. Koliko si pa že skočil? A to je za aviona lunga, ki potegneš? Kjer ga koli, samo da sem v luftu. A ja? Aha. Tega sem tudi jaz toliko včasih. A si probil? Ja, probil, ja. Pa? Dokler ni parkrat sever potegnil, ne? Potem me je pa not zabil. A ja, si tako že prav v Orang letu? Ja, jaz sem letu, ja. Največkrat, kadar je zahodnik pihal. Vega, že spet jaz sprašujem, na mesto pa vam sprašujem. Ti sprašuj! Dej, pet pleza, no ti v svoji koži, jaz bom pa v svoji, pa je. Ja, ja, pa razumeš, ne. Jaz sem že cel da drugače. Ne, tako bo ne boljš. Vsak v svojo kožo.